Lepo pozdravljeni, drage davci, drage davke in dobrodošli v kratkem tutorialu, kjer bom poskušal hitro in jedrnato opisati, kako na Steamu kupiti in inštalirati igro. Torej, prvo kot prvo rabimo Steam za to. To je zdaj, kako bi rekel, nujni korak na začetku. Torej, gremo na store.steampower.com, link v opisu videa. V zgornjem desnem kotu izberemo Install Steam in Install Steam Now. Potem, ko inštaliramo Steam in se v njega registriramo ter vpišemo, se nam bo pojavilo nekaj takega, torej aplikacija Steam oziroma Steam program. Trenutno na Steamu poteka Steam Summer Sale, kar je v bistvu največja razprodaja iger čez celo leto na Steamu, zato je tudi trenutno vse toliko znižano, tako da je v bistvu tudi primeren čas, da mogoče ta tutorial naredim. Za voljo tega tutoriala bom trenutno sam kupil eno zelo poceni igro, torej za voljo reprezentacije, tako da vidimo, kako celoten postopek poteka. Torej, ko pridemo v Steam, poiščemo našo pač želeno igro. Jaz bom za ta primer vzel Cairo. Cairo je ena igra, ki je zelo poceni, pa vedno me je zanimala, kako se igra, zato sem jo izbral za to reprezentacijo. Torej, izberemo igro, poiščemo njeno stran, kjer imamo pač slike, screenshote, malo opis igre in izberemo Add to Cart, torej to damo v našo košarico. Ko je igra v naši košarici, torej kot vidimo zdaj tu, kart še vedno lahko preberemo, torej košarico še vedno lahko izbiramo v zgornjem desnem kotu, lahko igro kupimo zase ali igro kupimo kot darilo, torej da igro podarimo nekomu drugemu. Jaz bom zdaj v tem primeru igro kupil zase, torej Purchase for Myself. Kar nas pripelje do naslednjega okna, kjer izberemo našo metodo, kako bomo igro plačali. Zdaj, več metod je. Lahko plačamo, kar se meni zdi najbolj primeren, mogoče, najbolj primerna metoda za mogoče nekoga, ki je začel s Steamom, je PaySafe Card. PaySafe Card je nekaj, kar lahko kupite preko monete, preko telefona, lahko kupite na kioskih, tudi v veliko, veliko trgovinah, mislim, da prodavajo po Sloveniji. Bom dal v opis videa tudi link do tega, kako PaySafe Card kupiti na telefonu in pa pač preko SMS-a in pa ki so vsa prodajna mesta. Za voljo te prezentacije bom te zdaj probal z PaySafe Cardom kupiti, samo ne bom mogel zaključiti, ker ga pač trenutno nimam, ampak za voljo bla bla bla. Did you complete a payment with your payment service? Aha, to sem prej poskušal. Charge twice. Aha, torej prej sem poskušal, zdaj mi error gromeče, ker sem že prej poskušal to delati, da sem videl, kako se odne, pač ko sem poskušal video delati, in zdaj misli, da bom dvakrat plačal, čeprav prej nisem nič plačal. Glavnem, za voljo reprezentacije. Ok, ne bom mogel preko PaySafe karta. V glavnem bom proval razložiti, ker sem prej zasral in zdaj še mislil, da imam neko tekočo transakcijo v ozadju. Ko stisnete PaySafe kart, potrdite, da živite v Sloveniji in date continue. Potem se bo odprlo novo okno in v tisto okno vpišete 16-mestno številko, ki jo boste dobili na svoji PaySafe kartici. PaySafe kartica je v bistvu en taki račun, listek mali, na katerem je 16-mestno številka. In na iz tisto 16-mestno številko potem vi lahko kupujete, glede na to, koliko ste za tisto PaySafe kartico dali. Torej, lahko kupite PaySafe kartico za 5 evrov, za 10, mislim, da za 20 ali za 15. Ne vem, se to se boste sami pogledali. In potem s tisto kodo pač vpišete not in date plačaj in je transakcija opravljena. Edino, kar bi rad opozoril pri PaySafe karticah je to, da za 10 evrov kartico boste plačali 11 evrov, torej 1 evro plačate transakcije oziroma pač stroške transakcije. Jem zdaj za voljo reprezentacije, uporabo mojo vizo, torej jaz imam trenutno Visa kartico, katero lahko dobite na novi kreditni banki. Za njo plačate 7 evrov in potem si gor naložite pač koliko pač hočete med gor, ne vem, 20 evrov si naložite, kar pomeni, da lahko 20 evrov zapravite.
Jesam že svojo Visa kartico shranjeno, shranjeno notri, če je nimate, boste verjetno mogli še vnesti svoje podatke, ampak ko se enkrat shrani, potem to v bistvu lahko kar enostavno uporabljate, torej shranjeno verzijo. Damo continue. In za to dela. In zdaj mi izkaže v bistvu predplačniški račun, bi lahko človek temu rekel, torej kaj kupujem. Tule mi kaže cena, koliko prije. Tule je moja metoda plačevanja, katero še lahko na koncu spremenite. Jaz bom plačal za svojo Visa kartico, moji podatki. In pa strinjam se z pogoji uporabe, ne, se to tak in tak moramo, in damo purchase. In to je to. Plačilo je potem opravljeno. Igro potem smo kao, zdaj sem igro kupil. Torej, kako pa za igro inštaliram? Grem v svoj library, torej v svojo knjižnico, in igro poiščem. Zdaj, če je vse šlo uspešno, bi tu Kairo mogo biti, Kairo, Kairo poiščemo, torej to je za naša igra, ki smo ravno kar kupili, in damo install. Tu nam še da podatke, koliko je igra velika, koliko imamo prostega prostora, next, počakamo par sekund, da se stvar naredi in finish. In to je to. Vse, kar še zdaj treba je, samo malo, zdaj pa jaz predstavim takle, da bo Kairo začelo nalagati dol. Bo šlo? In potem, ko se Kairo, trenutno se zdaj igra inštalira, pač Kairo je moj primer, seveda vi boste imeli tu neke druge igre. Potem, ko se Kairo pač naloži dol v celoti, potem ga lahko tako igrate. Nobenih inštalacij, nobenih krekanj, nobenih sem pa tja, pa next. Potem, ko je igra dol, ko bo to zagnalo, ko bo tule pisalo 278 od 278 megabajtov, jaz kliknem play, igra še naredi par sekund traja, da se še dokončno pač inštalira in to je to. In lahko igro igrate. In to je vsa umetnost Steama. To je bilo v bistvu to. To je bil kratki tutorial na to, kako igro kupiti in pa inštalirati na Steamu. Za bilo kakva vprašanja, kar vprašajte v komentarjih, sem vam na voljo. Pa vso srečo pri nakupovanju.